ta čudovita priložnost, ta čudovita razstava, ki se bodo lahko ogledali, je seveda velik razlog za moj osebni ponos, za ponos vseh nas Slovencev, ki danes stojimo tukaj, in pa predvsem tudi velik moment, da tako rečem, da se zazremo vase in da se spomnimo vse te kulturne povezanosti, tega skupnega kulturnega prostora, tega našega stoletnega in še več prijateljstva, enega skupnega napora, da se tudi v najbolj razburkanih časih ohranimo, napredujemo, s kulturo povezujemo in v resnici tudi obet za bodočnost. Razstava, ki jo nocoj predajamo češki in mednarodni javnosti, predstavlja likovno umetnost Plečnikovih sodobnikov, slovenskih impresionistov, njihovih predhodnikov, sopotnikov in naslednikov, ki so ustvarili enega od temeljev narodnega prebujenja. V Prago smo pripeljali po številu umetnin najobsežnejšo razstavo v tujini doslej, saj šteje kar 474 umetnin, tem pa smo dodali še dokumente, dokumentarne fotografije in makete arhitekture. Časovno razstavljena dela zajemajo obdobje 60-ih let med 1870 in 1930. V teh desetletjih se je oblikoval odzivni prostor slovenske vizualne kulture, predvsem slovenski impresionisti so jih programsko zagotovili nacionalno komponento in širšo prepoznavnost. Iskreno sem prepričana, da je lahko univerzalnost govorice umetnosti najmočnejša vez med narodi in hkrati najboljša pot do medsebojnega poznavanja in razumevanja. Zato vam, spoštovani, v mestu, ki je tako nekoč kot danes ena od svetovnih prestolnic, predstavljamo najodličnejši izbor svoje starejše dediščine in vas vabimo, da postane tudi del vašega sveta in vaše kulturne identitete. Izredno sem vesel, da lahko pozdravim v teh prestižnih prostorih vas, obiskovalce, pa tudi naše nevidne sopotnike, slovenske impresioniste. Hvaležen sem, da me ti že nekaj časa spremljajo na moji poklicni poti. Za voščilnico za zadnje božične praznike si je Ministrstvo za zunanje zadeve izbralo prav motive naših impresionistov, kot da bi se pripravljali na našo razstavo. Hvala dr. Barbari Jaki, direktorice Narodne galerije in njenim sodelavcem, ter gospodu Ivo Velišku, direktorju uprave Praškega gradu in njegovi odlični ekipi, ki sta omogočili in pripeljali razstavo v Prago. Hvala mojim predhodnikom za trud, da je projekt razstave impresionistov v Pragi dozorel. Živje dnešnjega dne ima počatek od 2006, kdy byla instalována do jižní zahrad Pražského hradu výstav architekta Jože Plečníka a tím byla zahájena tradice každoroční pěti ve dnech Plečníkova výročí. Zgodba današnjega dne se prične v letu 2006, ko je bil v južnih petovih Pražskega gradu postavljen do prsniki arhitekta Jožeta Plečníka. S tem se je pričela tradicija vsakoletnega obhajanja obletnice Plečníkove smrti. Razstava slovenske umetnosti v sodelovanju z Narodno galerijo v Ljubljani je nadaljevanje sodelovanja uprave Pražskega gradu s slovenskimi institucijami. Po letu dni, ko so lahko v prostorih konjušnice Pražskega gradu obiskovalce občudovali dela čeških impresionistov, imam danes čas odpreti razstavo slovenskih impresionistov. Z veseljem vam lahko na tem mestu povem, da to ni naš edini skupni projekt. Pražski grad že pripravlja razstavo, s katero hočemo pokazati slovenskim obiskovalcem Narodne galerije v Ljubljani bogatstvo umetniških zbirk Pražskega gradu. S tem želimo vsem v Češki republiki in v Sloveniji povedati, koliko blizu sta si oba naroda, Čehi in Slovenci.